Živijo, Anja Horvat je Romel, danes pa je z mano v gostih ena oseba, ki je v bistvu duhovna oseba, ampak je hkrati prizemljena. In to je Nejc Volarič, podjetnik in učitelj meditacij. Tako da, kako gre to dvoje skupaj? Evo, Nejc, pa boš najbolj sam povedal. Beseda je tvoja. Zdravo, Anja. Vesel sem, da si me našla, da si me povabila, da se tukaj s tabo pogovarjam. Nekako se mi zdi, da imamo enako poslanstvo, gremo v isto smer in sem zelo vesel, da se povezujemo no, na teh področjih, kjer ljudem nekako jih opolnomočamo, odpiramo oči, kako bi rekel. Zdaj, kak gre pa skupaj podjetništvo, pa duhovnost, bom rekel, meditacija. Jaz mislim, da se vse stvari med seboj prepletajo, ne? Da je vse nekako, tudi podjetništvo ima elemente duhovnosti, pa tudi duhovnost ima elemente podjetništva. Ne? Jaz mislim, da se nič ne izključuje, da se vse zelo povezuje, ne? In da gre tudi podjetništvo dan danes vedno bolj v to duhovno smer. Zakaj? Zato, ker ljudje danes postajajo vedno bolj prebojeni. Ne? Zdaj v tem času se mi zdi še bolj pospešeno in recimo nekaj, kar je delovalo 5 ali pa 10 let nazaj, zdaj ne deluje več. Zato, ker ljudje vidijo čez, ne moreš jim nič več skriti, vedno manj jim lahko skriješ. Ne? In se mi zdi, da grejo te stvari tudi mogoče v podjetništvu ali pa v biznisu ali pa v ekonomiji, v eno tako drugačno smer, no? In se ful veselim, kaj nam bo vse skupaj to prineslo. No? Vedno bolj je ta transparentnost, bomo rekli poštenost, no? Te stvari nekako prihajajo v spredje, no? In se mi zdi, da se vse nekako tudi v pravo smer nekako tudi vrti. Ja, to mi je res všeč, ko sem te našla oziroma zvedla za te. Sicer mi je že pred časom kolegica omenila, ampak še bolj sem te pa zdaj spoznala, pa začutila, ker smo imeli to meditacijo za Slovenijo skupaj, ker smo se res povezali. In mi je bilo všeč, no, pa ker sem pogledala podrobno, kdo si, ker sem videla, da imaš te skupinske meditacije tudi sam, na vsake 14 dni, pa to oddajo, Prebujenje 9, sem pač videla, da dejansko si uravnotežen, kar se mi zdi, da je tudi moja lekcija in težnja nekako uravnavati to duhovno pa zemljsko dejavnost. In hkrati verjamem, da ljudje dejansko lahko prispevamo k, dajmo reči, rešitvi sveta takšni. Ne? Ne samo duhovni, ki smo, ne vem, v oblakih ali pa neki nadrealisti. Tako da tako, kot si rekel, podjetništvo v prihodnosti združuje pač kako, tudi v sodanjosti. Kako ti ravnaš v tem? Ja, če bi mogoče se vrnil, ne vem, 70 let nazaj, ne, recimo k našim dedkom, pa babicam, pa tudi, dobro, mogoče našim staršem že ne, ampak recimo našim dedkom, pa babicam, ne, v kakšnih razmerah so oni živeli, ne? Koliko je bilo to materialno, takrat res pomembno, sploh med vojno. Ne? Ni bilo tako, ko imamo zdaj. Ne? Se mi zdi, da zdaj se pa balansira nekaj v malo bolj duhovno smer, ne? Gre v malo bolj duhovno smer, kar je super. Ne? In se mi zdi, da potem te poti se bojo pa zdaj v naslednjih letih, mogoče desetletjih, pa skupaj nekako srečale pa zbalansirane. Ne? Ker to stremenje k materialnemu je pač zdaj nekako se izpelo, ne? Zato ker smo dosegli te materialne cilje, ker živimo zdaj tako, ko so živeli včasih kralji, ne? Ali pa še boljš. Pa ugotovimo, da še zmeri nam neki manjka, no? In potem iščemo to, nekako to duhovno pot vase in tako naprej. In nekako tako kot jaz verjam, da vse stvari v naravi nekako tečejo same po sebi in vse stvari so vedno 100% ok v vsakem trenutku,
Tako se nekako te stvari same balansirajo. Zdaj, tvoje vprašanje sem že pozabil, kako je bilo, ampak mislim, da sem pa mogoče malo bolj posredno odgovoril. No? Ja, mislim, kako pa ti pa recimo v vsakdanjem življenju, kako izgleda ta združitev recimo teh dveh svetov, recimo, da se ne zatakneš, na primer, imaš meditacije, meditacija pač ni sama sebi namen. Kako to združuješ recimo potem čisto v nekih poslovnih izzivih? Ja, v bistvu jaz sem tudi malo poslovno pot spremenil v zadnjih nekaj letih, ne? Zato ker sem ugotovil, da jaz sem nekako vedno me je zanimala ta duhovna pot, ne? In sem zraven nekih podjetniških udejstvovanj, tudi skozi meditiral, raziskoval podzavest, bral razne take knjige, vedno me je vleklo, ne? Bil sem tudi v Indiji in tako izgovarjal mantre, testiral razno razne meditacije, zato ker sem nekako čutil v sebi, nisem to, ne? Nisem to, kar vidim, nekaj več je še, čutim, da je nekaj več. Skozi sem imel ta občutek, no? In potem me to zapeljal tako, da nisem mogel več delovati enako v teh grobih energijah, ne? Zato ker se frekvence se krešejo med seboj, ne? In enostavno ali si tu ali si tam, ne? Je pa res izziv prehajanja med temi, bomo rekli, vibracijami, ne? Jaz mislim, da se oboje da združiti, ne? Če delaš v poslu res z srcem pošteno in do narave, da si prijazen, ne? Da delaš čim manj, mislim, da delaš čim več dobrega, ne? Pa hkrati čim manj škode, ne? In predvsem tukaj jaz vidim svoje poslanstvo, da naučim ljudi meditirati, pa da jim pokažem, pokažem neko drugo plat, ki je pač mogoče malo manj materialna, ampak mogoče glih to, da delujem sam v nekem podjetniškem svetu, ne, kjer je res bolj trda energija, da imam mogoče to poslanstvo, da to energijo malo, kako bi rekel, zmehčam, no, tam. Ja, super, ja. Ker se mi zdi, da je glih to dostikrat problem, ne? Da ljudje nekako, te, ki so odprti za meditacije, potem nekako ne znajo, ne znamo, se potem kosati, naprimer, s tem, ko kar praviš, grobimi energijami, ne? Mi je všeč, že si izpostavil to različnost teh energij, ki so včasih potrebne. Mislim, ki so prisotne dejansko. Tako da se mi potem dostikrat zdi, da sta ta dva svetova bila čist preveč vsak na svojem koncu. Ne? Dejansko poslovni svet, ki pravijo, da je treba plavati z morskimi psmi, ne? Iz katerega pač tudi jaz na nek način prihajam, pa tudi ti, ne? Pol je pa ta duhovni, ki pa velikokrat predstavljal bolj kot nek beg, na primer, ne. Jaz recimo dolgo tega nisem niti zavedala, ne. Ampak recimo sem v zadnjem času nekako ugotovila, da lahko tudi duhovnost nekako postane neka odvisnost oziroma neko zatekanje, nek beg iz realnosti ven, ne. Ampak se mi zdi ravno zato, no, mi je všeč pri tebi, da je cilj oboje integrirati skupaj, ne. In se mi tudi zdi, da ko bomo iz te krize ven, bo to dejansko tisto, ne, kar bo, upam, da bomo to živeli na vsakem koraku, tudi v poslovnem svetu, ne. Ja, to je definitivno. Jaz mislim, da je to neizogibno. Enostavno zato, ker se ljudje prebujajo in se bojo vedno bolj prebujali. Super, ja. A veš, in oni bodo čutili energijo. In ti lahko z besedami poveš nekaj, ampak če v zadju ni pravi namen, se to čuti. In ljudem se te čuti zdaj odpirajo. In ne bo več možno delovati na, recimo, ne vem, na nek nepošten način ali pa nekaj prikrivati ali pa z nepravim namenom. Zato, ker enostavno ljudje bojo čutili in se bojo tega ognali.
mislim, se bojo izogibali tega. Ne? Jaz mislim, da vedno bolj je to, bo to v ospredju. Zdaj, ja, to je to. Jaz vidim, da gre to v to smer. No? Ker tudi pač v marketingu, kot vidim, pač določene stvari, ki so delovale, ne vem, 5 ali pa 10 let, danes ne delujejo več. Ne? Zato, ker pač ljudje čutijo, veliko bolj čutijo, veliko bolj te subtilne energije zaznavajo. Ne? Tudi večina podjetnikov, tudi v Ameriki, meditira že danes. Ne? In meditacija je ena taka mainstream. Ne? Jaz se spomnim, recimo, 5 let nazaj, 5 let nazaj, sploh ni toliko velik, sem takrat jaz testiral veganstvo. Ne? Ker je bila moja sestrična veganka, pa že prej sem malo manj mesa jedel, nekaj me je klicali in sem rekel, evo, bom jaz sprobil. 30 dni sem sprobil, takrat ne jem več mesa. Ne? Ampak takrat je bilo to, veš, jaz sem shujšil, ne, tako so me malo čudno gledali. Ne? In to je bilo nekaj takrat, ne vem, ali pa vsaj v mojih krogih, no, ni bilo še to toliko mainstream, ampak jaz sem takrat čutil, malo, to je tako nov, mislim, no-brainer, no, ko bi temu rekel, to bo vedno bolj razširjeno. Ne? In če pogledamo danes 5-6 let nazaj, to je mainstream, ne? Lewis Hamilton je vegan, Djokovic je vegan in tako naprej. Ne? In se v bistvu ta energija se postaja vedno bolj redka. In zato tudi preživimo lahko tem na taki hrani. Ne? Kar mogoče, ne vem, mogoče 50 let nazaj je bilo vse malo drugačne. No, jaz sicer sem tudi ene 2009 prešla na presno hrano in na njej ustrajala 4 leta pa pol, ampak sem nekako pol na konc prišla do zaključka, da je treba v prehranjevanje vstopati skozi telo oziroma skozi to intuicijo oziroma modrostjo telesa, ker jaz priznam, jaz sem se v to podala čisto iz glavo, ne, zato da bom pač zdravo živela. Tako da tukaj jaz vsem prisegam na intuicijo oziroma na, kako bom rekla, na pač bolj mi je to, da se označujemo kot vegani ali ne vegani, da so, mi je bolj pomembno, da so rastline in živali srečno in zdravo živele, a ne, in da so zdrave, čim bolj. Kar pa vemo, ne, da v teh koncentracijskih taboriščih in za rastline in za živali ni lih primer. Ne. Tako da, zdaj me še zanima, ker sva se lih dotaknila te hrane, ne, in načina, krutega načina pridelave, se pač dotikava na nek način družbenih izzivov, ne, s katerimi se soočamo, pa me zanima, kako sam v bistvu spremljaš to dogajanje, kako se vključuješ v družbo nekako v materialni obliki, v reševanju, imaš to vdajo, ne, Prebujenje 9, ki mi je bila zelo všeč, ki mi je pokazala, da imaš to širino, da se zavedaš cele situacije, da ne bežiš od nje. Pa me zanima, kako tukaj uravnotežaš, da te ne potegne preveč to družbeno dogajanje, da te ne zamori, pa da se hkrati ne slepiš, da tega ni. Nekaj časa nazaj sem se precej več s tem ukvarjal. Sem bil borec za svobodo, borec za ne vem kaj, ne? Pa proti temu, ne? Proti, jaz sem bil proti, ne? Proti vsemu. In na kar sem potem ugotovil, nekaj ne štima, ne? Jaz se ne počutim dobro. V bistvu sem prestrašen, Facebook mi sam te poste gor zdaj, to, kar jaz gledam, mi še bolj potencira, ne? In sem rekel, tole ni v redu, ne? In sem se potem malo nekako, kaj sem ugotovil, ne, ali si za, ali si proti, vedno si del iste energijske strukture. Ne. Zato sem potem nekako bolj neutralno pozicijo vzel in s to oddajo prebujamo ljudi, ne, z oddajo prebujenje 9, na vseh področjih. Tako, ko v tistem trenutku začutim taka gosta, pa potem povabim in poda nek svoj pogled iz različnih področij. Ne. Mogoče prehrana, imeli smo samooskrba, potem smo imeli tudi finance, recimo, ne, tako miks, ne. In, ja, no,
Jaz mislim, da gre vse v točno pravo smer, tako ko mora iti. Ne? Eni vidijo to situacijo kot problem, jaz jo pa vidim kot, ne bom rekel priložnost, ampak nek normalno evolucijo, kot nek upgrade. Ne? Evo, glih pred parimi dnevi mi je računalnik nadgradil iz Windows 10 na Windows 11 in jaz mislim, da se zdaj to dogaja. Ne? Zdaj, ali si proti, ali si za, jaz mislim, da se bo zgodilo to točno tako, ko se mora zgoditi. Ne? Res je, da mogoče, a veš, nimam otrok, ne? Ne vem, kak je, a veš, ne poznam čist noter, nisem opet v situacijo, no. Tako da, mogoče sem malo pristranski tukaj, no, ampak pač to je nekako moj pogled in če se opiraš ali pa če se strinjaš, nekako si noter, no, v tej energijski strukturi in te potegne. In kaj je to? Ja, potem je edina stvar, je strah, ne, a veš. Je pač strah, vedno ostane strah, ali te je strah, te je proti, mislim, te je strah in si proti, ne, da ti ja ne bojo kaj vsil, ali pa si za, pa te je strah, da on pač ne bo zdaj s tem in tebe ogroža. Ne. Vedno je strah. Ne. Zdaj, če pa ti ostaneš neutralen, tako kar se v bistvu učimo tudi v meditaciji, v tej moji meditaciji, ostaneš neutralen, si pa vedno samo opazovalec. In ne glede na to, kaj se zgodi, ti ne sodiš neki ali neki dober, ali neki slabo. Ne? Ne? Tudi, recimo, če damo ekstrem mer, a je smrt dobra ali je smrt slaba? Ja, nič od tega, se sam je. Ne? Smrt samo je. In, kot nek ekstrem primer. Ne? In to je to, ne, zdaj deš slab ali je dober, ne, ja, pač pade, padel bo, ne vem, mogoče 10 dni skupaj, pol pa neho, ne. In tako so vse stvari v naših življenjih, ne, in ko jih nehamo presojati ali nekaj dobro ali je slabo, se tudi nehamo mi boriti proti temu in ko se nehamo boriti proti temu, ne blokiramo energije, ne ustvarjamo trenja, ne, in če ne ustvarjamo trenja, je tudi bolečina dost manjša. Enostavno, pustimo, da steče, in zdaj kakršnakoli senzacija je to že, enostavno steče in teče, tako kot svet vedno teče. Mi se pa želimo, ko je fajn, se želimo oprijeti, ne? Ko je slabo, želimo se takoj tega znebiti. Ne? In se mi zdi, da meditacija, predvsem vsakodnevna meditacija, ko jaz tudi prakticiram, meni izjemno, izjemno pomaga pri tem, da sem bolj zavestni, ne? Da začutim, kako bi rekel, no? Znam bolj opaziti svoje misle pa svoje občutke, ne? In da ni potem tiste avtomatske reakcije, ki te potegne v neko energijsko strukturo ali pa v neko dramo ali pa v nek prepir, jezo, strah, ne? Si sposoben začutiti, aha, kaj se z mano dogaja, aha, se sam strah, se je vredno, ne? Pa sam ena telesna senzacija, ali pa se sam jeza, ne? Čutim jezo, ok, ja, sem jezen, ampak ne bom odreagiral, ni take drame, ne? Če pa nisi zavesten, pa potem se te stvari kar avtomatsko dogajajo, kar se dogajajo, kar dogajajo, kar dogajajo, ne? Tako da, sem zelo neutralen, kar se tega tiče, no? Zelo, zapletam nekako. Ja. To se mi zdi super drža, ker dejansko tudi za delovanje mora biti izhodišče neka neutrala, ne? Ker potem se lažje osredotočimo na rešitve, ki jih pač tudi ti ponujaš v sklopu tvoje oddaje, ne? Ki so res super vsebine in super rešitve. Me pa zanima, kako gledaš na sindrom tega, ki si omenil, recimo, da si tudi hotel rešiti svet in tega, oba vidva ogromno, ne? In tudi jaz sem bila med temi nekoč, pa tudi se moram na trenutke še vedno obrzati, ne? Kako gledaš na sindrom rešiteljstva, mesijanstva, naprimer z ene in druge strani, ali da si ta, ki to počne, ali pa pač čestitelj teh, ki bodo? Imaš kakšen zanimiv komentar na to? Ja,
ni ne dobro, ne slabo. Ne? Tako moja Nadja vedno reče, če ti je zabavno, pojdi to tone. Pojdi to počni. Ne? Ja, in meni je to zabavno početi. Ne? Jaz sem rad rešitelj na nek način. Ne? Se smo nekako vsi, ne? Se tudi ti si. Ne, ne vem, nekako te kar tako napolne, no? Pa ko ljudje napišejo po teh meditacijah, ja, pa je bilo fino, pa ne vem, kar nekako te razveseli. No? In po drugi strani se pa zavedam, da pač svet se vrti z mano ali pa brez mene in se bo vrtel tudi, ali bom jaz tle ali ne bom. In če pa jaz lahko prinesem, pa nekako, ne vem, nekomu dam malo upanja, dvignem vibracijo, je pa to pač super, ne, tako ko se zdaj tudi pogovarjamo. Ne. Je pa to pač super, no. Jaz mislim, da je vse cool. No. Če pa to pride do neke spet navezanosti, ne, pa odvisnosti ali pa da te to bremeni, ne, da se boriš spet proti nečemu, ne, proti, ali pa da se boriš goreče za neki, pa spet se lahko ujameš v zanko. Ne. Ker če pogledamo recimo pač svet zadnjih 100 let, mi vedno rešujemo probleme, rešujemo probleme, rešujemo probleme, ne, v ekonomiji, v podjetništvu, ne. Ampak en problem rešimo, pa dva nova nastaneta. Ne. Zdaj imamo pa ogromne probleme spet v narekovanju. Ne. Ampak če ne vidiš nekaj kot problem, potem tudi ni mogoče tako goreče potrebno, da ti nekaj rešiš. Ne. Seveda moraš delovati nekako iti v pravo smer, ne? Ampak z zabavno energijo, z igrivo energijo, z dobro vibracijo, no? Tako z ljubeznijo, evo, to se mi zdi. Ja, bitke si izbiramo sami, ne? Oziroma področja delovanja, nekaj moramo početi. Ne? Tako, kot si rekel, se mi zdi pomembno opozorilo, da pač to ne postane neka skrajnost, ne? Ker pol je to že res neko neravnotežje in ponavadi odvisnost je neko neravnotežje. Zdaj bi se mogoče dotaknila še kvantne fizike oziroma kvantnega manifestiranja, ker sem zasledila, ne? Da je to tudi tvoja strastna domena. Kako vidiš to delovanje oziroma mehaniko v ozadju, pa tudi kaj te je prineselo v končni fazi na to pot kvantnega preučevanja? Ja, jaz, ko sem bil že v podjetništvu, sem te tehnike nekako raziskoval, porabljal od alfa stanja, teta stanja, nekih hipnoz, pol je bila tudi meditacija, no? Sem te stvari testiral in včasih so prav presenetljivo hite pa zelo dobro delovale. Včasih so pa delovale tudi proti meni. Ne? Zato, ker nisem točno razumel, bi rekel, mislim, to so zelo močne stvari. Ne? In če jih ne uporablja s pravim namenom, te lahko kar malo ugriznejo nazaj. Ne? To je ena stvar. Druga stvar pa, jaz mislim, da tista najboljša kvantna manifestacija je, da zaupaš vesolju, da ti dostavi točno tisto, kar rabiš v danem trenutku. Ne? Se mi zdi, to je pa tisto najvišji nivo, no, ko ga lahko dosežeš. Ne? Ker če ti si že vse in imaš vse, potem ničesar se ne potrebuje zares. Ne? In če imaš 100% bogatstvo in 100% bomo rekli, potem dobiš vse v tistem trenutku, ko pač potrebuješ. Ne? In se enostavno pač prepustiš. Ne? Zelo, zelo pomembno je, da nisi navezan, po mojem mnenju, na rezultat in da delaš to res iz... da ti je zabavno. No? Da ti je zabavno, pa da ti je lahkotno. Ker to po definiciji pomeni, da bo takrat energija najbolj tekla. Ne? Ker mi smo pa navajeni tako in tudi naučeni iz otroštva, se mi zdi velikrat, no, da če je nekaj prelahko, je pa že ni nekaj narobe. Ne? More biti malo težko, more se mal matrati in tako. Ne? In velikrat pa tiste stvari, v katerih smo res dobri, pa ko jih res radi počnemo, jih kar spregledamo. Ne? Tako, to v bistvu to ne more. S tem se ne morem jaz ukvarjati. Ne? In se mi zdi, da te stvari tudi se nekako združujejo skupino tako jaz vidim.
Tudi moje izkušnje so take, no, da je dejansko ključ v tem, da res prihaja iz srca, ne, pa da res dejansko nisi navezan, oziroma ko spustiš, se dogajajo te največji čudeži. A imaš kakšen tak zanimiv primer, recimo ti ali pa tvoji, ki študirajo po tvojih metodah, da so, ne vem, kaj tacga nenavadenga, zanimivga zmanifestirali? Tako malo. No, ja, enega se spomnim, je bil na mojem tečaju in je se mu povečala prodaja za 20% v tistem mesecu. To je bil en primer. Pol je bil en, smo še zdaj na vezi, oče, pa sin, nogometaš slovenski, v prvi ligi igra in sta bila tudi navdušena in sta potem to začela uporabljati na tekmah pa to, ne, in skozi dobivam sporočila, da so v bistvu, on se vizualizira gole in tako, ne, in se, ja, se v bistvu ima ful dobre rezultate, no. Kaj pa je recimo pogoj, da recimo posameznik to zna, recimo kaj bi rekel? Ja, ni nobenega pogoja, ne, mislim, pogoja v kakem smislu, ampak mogoče to, kar si omenil, to že mi tako skozi delamo. Ja, no sej, mogoče je to, kar si omenil, dostopa do podzavesti oziroma do tega teta stanja, mogoče kle jaz vidim, no, da večkrat treniraš, lažje se spraviš v to stanje, tako da mogoče kaj v tem smislu, ne? Zdaj, jaz imam tečaj meditacije in traja 2 uri, ne. In jaz verjam, da vse, kar se kdo rabi naučiti v meditaciji, rabi ta tečaj in bo znal čisto vse, ne. Je najbolj simple meditacija, pa po mojem mnenju, ne, malo pristranskem, najbolj učinkovita, ne. In se mi zdi, da tiste stvari res, ko najbolj delujejo, so pač ful simple, ne. In ena izmed najbolj simple stvari je, da vzameš list papirja, si napišeš, kaj si želiš, si napišeš cilje, in se vsake tok časa spomneš na to, lahko si mogoče na začetku vsak dan prebereš, potem tisti listek pospraviš, pa si potem prebereš spet čez neki čas, recimo, ne, ali pa vsak mesec, ali pa vsak teden. Pol je pa ena stvar, ko si rekla, je pa pač to teta stanje, to je pa v bistvu, jaz mislim, da nasplošno ena izmed, če ne najpomembnejša stvar, ki bi jo mogel vsak nekako prakticirati ali pa dostopati do tega stanja, ne. Ker teta stanje oziroma alfa stanje, bom rekli, umirjeno stanje zavesti, ko se mi nekako odklopimo iz tega materialnega sveta, ko zapremo oči, pa smo čist pri miru, naprimer, ne, se po določenem času telo in možgani zelo, zelo umirijo. In takrat mi dostopamo do nevidnega sveta, ki ga opisuje tudi mainstream fiziki, ne, ki pravijo, da 95% vesolja manjka, ni materialnega, 95% vesolja ni v atomih, ne, je v neki drugi energiji. Oni pač ne vejo, kaj to je, pa so rekli, ja, to je temna snov, pa temna energija. In vseh teh kalkulacij, ki jih fiziki delajo, oni to temno snov pa temno energijo upoštevajo, ker če ne bi upoštevali, niti gravitacija ne bi mogli delovati, planeti bi razpadli, ker enostavno bi manjkala ta, bomo rekli, komponenta v enačbi. Ne? In jaz verjamem, sem prepričan, da ko gremo mi v meditacijo, ko gremo v to umirjeno stanje, da takrat se z to energijo ali pa tem nevidnim delom, ki je vse posod okoli nas, ki je v nas, v vsakem našem atomu, se s tem delom povežemo. Ne? In preko, s pomočjo te energije, te sile, lahko tudi mi manifestiramo s tem, da ji predamo naše iskrene želje. In če, ne, to je, se mi zdi dosti pomembna stvar, če je naša želja naravnana k temu, da je v dobro vseh, nam bo nam bo ta sila, ta energija toliko bolj pomagala,
Zato, ker delujemo v dobro vseh, to pomeni, da delujemo v korist te sile. Ne? In je v bistvu potem nekako, ne vem, mogoče bolj izmenjava energije. Tako si nekako jaz to razlagam. No. Itak pa tega ne moreš razložiti. Zato, ker jaz, ko to razlagam, jaz gledam iz neke svoje perspektive. Ti gledaš iz svoje perspektive, ne? To drug gleda iz svoje perspektive. In vse, kar lahko jaz povem, to tudi na mojih tečajih meditacije povem, je samo 5%. Ne? Zato nima smisla, da jaz nekaj zdaj ful razlagam, pa ne, a veš, da nekako predalčkamo, ker itak nima smisla, ker itak ne morem nič povedati. Vsak more to sam doživeti in najti v sebi in tako, da se umiri, da se usede, da zapre oči in da pač meditira. Ne? In informacije pridejo same. In noben guru, noben te jih ne more naučiti, lahko ti mogoče vrže tista semena, ki jih pa moraš potem sam zalivati pa skrbeti za njih. Ne? Ja, absolutno. Največje modrosti, novosti prihajajo iz nas, ne? Tako da, ja, več je treba v bistvu ta notranji svet po te stvari, ampak vseeno, imaš ti mogoče tudi kakšenega, ne vem, kako bi rekla, ki te recimo inspirira, ki se recimo od njega tudi kaj naučiš, ali mogoče skozi notranji svet, kakšni vodniki, pač kako prakticiraš? Kdo so tvoji? Veš kaj, mene sta dosti inspirirala tudi zato mogoče, ker sta podjetnika Iza pa Samo Lukin. Kar se te manifestacije tiče, drugače pa, da bi imel pa nekoga posebnega guruja, ne, se mi zdi, da se kar iz vseh koncev nekako učim, no, in iz Ja, knjig in prijateljev in tako, no. Saj itak smo drug drugemu nekako učitelji, a ne? Tudi oseba, ki najmanj pričakuješ, ti lahko da, ne? Neko modrost ali pa, če si jo pripravljen videti. Ne? Kaj Ja, bi... se mi zdi, da največ teh uvidov pa teh informacij pa itak pride v meditaciji, ne? Kaj bi pa mogoče, Zavedam. ja, svetoval ljudem v teh časih, recimo, da bi jim pač olajšali, da bi mogoče se ta zavest, ki si oba želiva, končno razširila do te mere, da bi mogoče le se dvignila na malo višjo stopnjo, recimo, oziroma na, ne vem, če je to lih višja, no, ampak pač, da bi nekako malo bolj znali pozitivno matrico tega sveta živeti, ne, pa izkušati raj na zemlji. Jaz bi jim rekel, da vse, kar se dogaja, je ok. Da čeprav mogoče zdaj trenutno ne zgleda, da je ok, je ok in vse gre v pravo smer. In da naj zaupajo, da je treba pač iti čez to krizo in na koncu tunela je vedno luč. In šele kasneje, čez par let, ne, bomo lahko mi nazaj pogledali, pa bomo rekli, aha, zato, aha, zato, aha, zato, zdaj mi je pa jasno, se pa vse skupaj poklopi, ne. In zelo, zelo velikokrat je tako. In tako kot v naše življenje, kdaj je v preteklosti prišla kakšna situacija in nas nekaj naučila, tako se zdaj dogaja na kolektivnem nivoju. In vse je 100% ok. Jaz ne vidim problema. Vem, da se to dogaja vse za dobro nas in vem, da bo na koncu vse ok. In to je tudi, in če bomo to verjeli, prvo kot prvo nam bo lažje, bomo bolj pomirjeni, bomo zaupali višji sili, da vse bomo rekli, pelje v pravo smer. To je ena stvar. Druga stvar je pa, da si bomo to dejansko zmanifestirali, če bomo verjeli, da je vse ok že zdaj in dejansko je. Ne. Točno to, zato. Ker vedno, ker v vsaki krizi, ne, če pogledamo v ekonomijo, v vsaki krizi se vedno rodijo nova podjetja, ne. V vsaki krizi se vedno nekaj novega rodi, ne. In kriza ima tak negativen prizvok, ampak kriza je tako, kot je, je kriza, ne, je hkrati tudi priložnost. Tako da zdaj se dogaja ena pač taka transformacija, ne. In vse to, kar se dogaja, je pač upgrade zavesti, ljudje se prebujajo, ne. In je pač upgrade, ne? In to je to.
In zdaj se pač normalno, status quo se želi ohraniti, vse to je vedno, ne? Držimo se še vedno tistih nekih starih načinov razmišljanja, tako. Ampak to zdaj se v bistvu transformira in vse je ok. In en moj pač nasvet, ki bi ga dal vsakmu, je pač naj vsako jutro meditira. Na kakršen koli način, zdaj ni pomembna tehnika, lahko izgovarjajo mantra, lahko poslušajo vodeno meditacijo, lahko se samo sedajo, zaprejo oči, pa samo so 15-20 minut. Nima veze, ampak naj to počnejo redno, idealno vsak dan, zjutraj, zvečer, kakor jim paše. Ker to te pomiri, to te poveže s to energijo, ki ti da moč, ki te napolne kot ti napolniš mobilni telefon vsako noč, recimo, če ga daš polnat, ne. In to je to, ne. In tam potem nekako nastaja prisotnost objame in nam prišepne, da bo vse ok. Sploh je pa. Velikokrat v tišini potem lahko to prisotnost zaznamo in slišimo. Sploh je pa super, ne, če se to počne še skupinsko, ne, tako kot imaš ti v ponedeljkih, pa se potem to, ta moč, ne, posameznih umov za isto, osredotočenih na isto namero, pa sploh dela čudeže. Ja, to pa res. To je pa v bistvu, zdaj smo se dobili že 43-krat v enem dobrem letu. Na začetku je bilo vsak teden, zdaj pa na 14 dni. In to sem jaz takrat, enkrat na enem sprehodu, dobil idejo, kako pa če bi se mi povezali, ne, pa bi v bistvu manifestirali, pa nekako, ja, manifestiral neko tako energijsko polje ljubezni, ne. Tako je ratal in že v bistvu prvič nas je bilo čez 100. In je bilo, mislim, in je od takrat naprej pač ta, in ljudje so navdušeni, no, pridejo res, komentirajo, se zahvaljujejo, tako, taka dobra energija se kreira, res, fajn je, no. Super, ja, sej, tudi mi z našo ekipo imamo vsak dan ob 9, kdor uspe, tako da če boš dal ob 9, ne, tiste dneve, ki nimaš svoje meditacije, tudi dobrodošel. Ja, zvečer, ja. Drugače pa omenil še eno zadevo, a ne, da si bil na sprehodu. Eno je meditacija, drugo je pa to ozemljevanje, pač povezovanje s tem zemljo, materjo zemljo. Pa me zanima, tukaj imaš tudi kar nekaj izkušenj, a ne, s tem ozemljevanjem. Da malo povej. Ja, tako kot se v meditaciji pač povežemo z to, bomo rekli, neko energijo, ki smo jo prej omenjali, ki jo tudi v kvantni fiziki omenjajo, je ta energija je toliko bolj močna, ko si v naravi, ne. Zdaj to eni, fizično se da to zmeriti v obliki negativnih ionov, in merijo pač te negativne ione, ki so povečani recimo ob slapu, ko si ti zraven slapa, ko si v gozdu, so povečani negativni ioni, tudi ob fizičnem stiku z zemljo, ko smo mi bosi, se povečajo ti negativni ioni. Negativni se sliši tako malo, v bistvu imajo pozitiven učinek na telo, ne? In so v bistvu kot eni paketki energije, ki jih naše telo dobi od narave, ne? Tudi od hrane. Bolj zdravo kot jemo, ne, več te energije lahko tudi prenesemo nekako v telo in se tudi naše telo prečiščujemo. Tako da ozemljevanje oziroma stik z zemljo, sprehodi v naravi, fizična aktivnost, fizični stik z zemljo, jaz mislim, da ima izjemen pomen, kar dokazuje tudi številne znanstvene raziskave. Preko 30 znanstvenih raziskav je bilo narejenih v zadnjih 20 letih na to temo ozemljevanja, to se pravi fizičnega stika z zemljo, in so pozitivni učinki vse od spremembe krvnega pritiska do zboljšanje pretočnosti krvi, do manj vnetja in tako naprej. In recimo, jaz se spomnim, sem gledal en film o Ajurvedi, in so tam v Indiji
Če kdo bil res fejsbolan, veš, kaj so z njim naredili? Zakopali so ga v zemljo. Aha. Za to vrata. Mhm. Ker kao zemlja potem tist ven potegne. Ne? Super. Mhm. Ne? Ampak kaj je to? V bistvu je on dobil stik zemlje. Ne? Ker, ja, to je tako, ne. In če, ja, pač ta stik zemlje je zelo, zelo pomembno. Ja, deluje res protivnetno, ne? Kar se mi zdi, da je sploh v teh časih virusa, ne, lahko zelo dobrodošlo. Ja, definitivno, ja. Imaš še kakšno sporočilo za kakšen nasvet, karkoli za naše gledalce? V okviru tvojih aktivnosti oziroma kakorkoli? Recim, ja, mogoče bi omenil eno knjigo. To je Martin Kojc Učbenik življenja. Ja. To knjigo je men, v bistvu sem jo prvič, ko sem bil na faksu, mi je ena kolegica dala, pa jaz ti zberem, pa je bo zelo malo. Vse je v redu, ampak ne štekam, ne. No, pa sem jo pa par let nazaj prebral, pa sem gotovil, to je to, ne. To je to. To, kar je on napisal v tej knjigi, je v bistvu res ena izjemna filozofija. No? In če imate možnost, si preberte to knjigo. Ker to, kar razmišljamo, to se nam zavestno ali pa nezavedno, to se nam manifestira. To tudi kvantna fizika dokazuje, da tam, kamor dajemo pozornost, tisto, kar opazujemo, oni temu rečejo, da je observer efekt, efekt opazovalca. Iz tistega zornega kota, ko opazuješ, ne, vidiš kozarec pol poln ali pol prazen, tako se stvari potem, ne da se manifestira, ampak ti jih tako vidiš. Ne. In ja, tudi manifestirajo se. Če vidiš neko stvar kot problem, te rata strah in ti za svojimi mislimi manifestiraš strah v telesu, začne te stiskati, ne. In, ne vem, po 7 ali pa 10 letih tega strahu, ja, pa ti nekaj odkrijejo zdaj tukaj, ne, nek tumor, ne. In to si sam skril, ampak velike se tega ne zavedamo, zato je tudi meditacija pomembna, da mi ozaveščamo te stvari, da mi vedno bolj ugotavljamo, da vse, kar damo v naše telo v obliki hrane in vse, kar damo v naše telo v obliki misli, je ista energija, samo različne trdnosti so, ne. In to je zelo, zelo, zelo pomembno, ne. Ja, točno to. Jaz tudi v knjigi svoji Kvantni kreator tudi pišem o tem, da so naši možgani dejansko stroj za potrjevanje naših obstoječih prepričanj, tako da, ja, se zelo strinjam s tem. Pa tudi moram reči, no, da tudi moja izkušnja je taka, da sem tudi veliko preučevala psihologijo v preteklosti, pač od svoje srednje šole naprej. In dostkrat sem točno vedela, ko sem začela, pač, kada bi se opazvala, ne, pač, aha, spet sem šla v napačno smer. Ampak pri meni je bila tista ključna sprememba, ravno meditacija, ne, ko sem začela meditirati, takrat se je zgodila ta sprememba, ne. Prej sem se dosti stvari zavedala, sem bila zelo samorefleksivna, ampak v praksi v tistih ključnih momentih, ko so bili triggeri v igri, je pa potem šlo tja, kamor nisem hotla. In sem sprot opazvala, ampak sem lahko samo opazvala, nisem mogla. Od meditiranja naprej, a ne, sem pa potem dobila v roke to orodje, da sem lahko postala zavestna in sem znala pravočasno ujeti ta trenutek pred reakcijo, ne. Kaj pa je pri tebi, recimo, mi je zanimiv, ne, zadnjič sem se pogovarjala z eno sosedo, pa je rekla, da je ona super navdušena na temi stvarmi, ne, ampak njen partner, on pa v te stvari ne verjame, ne. Pa se mi zdi, kada so moški nekak tretorek za te meditacije pa to, ti si pa lih fajn moški, ne, pa me recimo zanima, kaj je tebi sprožal, recimo ta premik, da si začel verjeti v te stvari oziroma si se nekako odprl za to, če se mogoče spomneš, ne. Ja, v bistvu se ne spomnim, ne. Jaz mislim, da sem se jaz sploh podal na to pot, ne, kar je bilo že v bistvu zdaj nazaj, razmišljam ful dolg nazaj, ne, že ko sem bil mogoče v srednji šoli ali pa na začetku faksa,
sem jaz na internetu, ko še niso bile tako lepe internetne strani, najdel enega psihologa tam nekje iz Kalifornije, ki je imel na spletni strani full enega materiala. In jaz sem to prebiral, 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 predvsem zaradi tega, ker sem hotel vse pomagati. Ja. Ker sem imel neke travme iz preteklosti in, a veš, čutiš v sebi neko stisko, se mi zdi pa, da nekako sem bil, jaz mislim, da sem, ne vem, ali da me je nekaj v življenju naredil drugačen, ali da sem se pa že rodil drugačen. Drugačen sem bil vedno, ne? In se mi zdi, da sem bil tudi bolj senzitiven, bolj sem čutil stvari in tudi pri sebi sem čutil, nekaj ni ok, ne? Nekaj ni ok, nekaj je treba spremeniti. In sem čutil stisko in to me je nekako takrat na začetku poganjalo, da sem si ful v teh stvarih bral, o raznih psiholoških motnjah, o teh zadevah. Ne? In sem počasi odkrival do tega, da sem potem šel tudi študirati zakonske in družinske študije, sem imel ogromno znanja. Pol tista pika na i, ne? Je bila pa meditacija, ne? Zato ker tam pa greš v nezavedno in odkrivaš tistih 95%, do katerega pač žal drugače, no, bom rekel, težko priješ ali pa ne vem, če ne moreš, ampak pač, ker če pogledaš vse tehnike, ne? Od meditacije do hipnoze, access bars, reconnection, vse nekako vklapljajo to umirjeno stanje, pa to alfa, teta stanje, ne? In se mi zdi, to je ključ. In zdaj, kako ti dostopaš do tega? Jaz mislim, da tehnika je čisto sekundarnega pomena, ne? Važno, da ti najdeš vsak dan ta način, da se umiriš in poglobiš vase in odgovori in energija pridete, oblijete po Boža in se stvari nekako same zgodijo, no? Niti ne veš, ne? Ja, pol enih dobrih stvari sva povedala, no, se mi zdi. Povej še mogoče za konec, kje te ljudje lahko najdejo, razen pač vsak ponedeljka nekaj oddaja. Kako imaš spletno stran? Ja, moja spletna stran je natesvolaric.com. Tam najdejo vse informacije o meditaciji, o oddaji Prebujene 9, o mojih tečajih meditacije, o drugih programih. Tam me najdejo, pa Facebook, YouTube, Instagram. Ja, super, Nec, hvala za tvojo modrost in izkušnje in odkritost. Se vidiva še ob kakšni priliki, ne? Pa še kakšno rečeva. Ja, hvala tebi, Anja, no, predvsem, da izvajaš tele tvoje intervjuje, no, in to je res kul zadeva, no. Se mi zdi, da to Ja. je najlepša stvar, ko jo lahko narediš, ne, se to tudi v bistvu v Vedah piše, ne, je, da pomagaš drugemu, pač oni rečejo, pomagaš drugemu, da pride do Boga, oziroma pomagaš drugemu, da pride do pač karkoli že Bog pomeni, ne? Do vesolja, do energije, do meditacije, ne? Da ga dvigneš v zavesti, v vibraciji, da to je tista nekako najbolj izpolnjujoča, najlepša stvar, ko jo lahko narediš. Ja, tudi tebi hvala, ne, za tvoje oddaje in se mi zdi res prav, da veliko takih ljudi deluje tako, kot midva, ne, zato ker včasih, dajmo biti iskreni, ne, pač medijska cenzura je, ne, in je prav, da se pač ta znanja čim več širijo in da se taki alternativni kanali pojavljajo. Tako da ja, super, hvala, se vidva, lepo bo.